Veri venega Boga o zgledu očaka Abrahama. Zbranost in odpoved, darovanje žrtev za nek višji duhovni cilj, nam lahko pomaga pri osebni in skupni rasti, pri pravilnem vrednotenju tega, kar v življenju v resnici šteje. Vse Republike Slovenije, ne samo tiste, ki so verni, temveč vse druge, ki živijo v deželi pod Triglavom, ter vse rojake v zamejstvu in izseljenstvu. Spodbujata nas k večji povezanosti, k zavesti, da smo soodvisni in drug drugemu potrebni, ter skupnimi močmi lahko naredimo veliko za dobro vseh. Pobuda iz leta v leto doživlja vse večji odziv, pridružujejo se iz slovenske molitvene skupnosti in posamezniki doma in po svetu. Celoten seznam krajev, kjer poteka molitev, ter še mnogo dodatnega gradiva najdete na spletni strani www.nasadomovina.si. Geslo letošnje pobude je edinost, sreča, sprava. Letos še posebno molimo za našo skupno slovensko državo, ki je družbeno-politični okvir naše domovine, naša skupna hiša na tem svetu in v tem času. Besedila in molitve, ki so v molitveni brošuri in jo dobite brezplačno tudi na spletni strani, pa nekaj izvodov je tudi v tiskani obliki tukaj za medije na razpolago, govorijo in v uvodni misli pišejo in vabijo k odpuščanju in zadoščevanju, s prošnjo, da bi se Slovenci spravili med seboj in z bližnjimi, znotraj naroda in med narodi, da bi kot posamezniki, kot narod, kot cerkev in kot civilizacija znali rasti iz svojih korenin in v miru in spoštovanju sobivali z drugimi ljudmi, kulturami in različnimi nazori. Da bi drug drugega bogatili in skupaj iskali pot do sreče in veselja. Da bi nenazadne s hvaležnosti ogledali na 25 let naše države in skupaj gradili njeno in našo srečno prihodnost. Pa bi sedaj k besedi povabil predstavnike verskih skupnosti z vprašanjem, ki je povezan z letošnjim geslom iniciative. Namreč, kako po vašem mnenju verske skupnosti pomagajo uresničevati Prešernovo vizijo edinosti, sreče in sprave za naš narod, našo domovino in našo državo? Kateri so tisti skupni imenovalci verskih skupnosti, ki prispevajo k trajnemu razvoju in blagostanju naše družbe? Pa bi predlagal, da se kar tukaj iz leve proti desni oglasite. Cenjeni sogovorniki, spoštovani predstavniki, lep pozdrav vsem skupaj ob tej priliki v imenu Slovenske evangeličanske cerkve, iniciativni skupine katoliške cerkve, pa iskrena hvala za to pobudo, ki, kot smo slišali, se je že v našem prostoru prijela. Živimo namreč v svetu, v katerem se marsikaj zelo hitro spreminja. Toda živimo od vrednot, med katerimi so nekatere tako temeljne, da se ne morejo niti ne smejo spreminjati. Ko želimo ob 25. obletnici samostojnosti in lastne države izreči zahvalo Bogu in vsem, ki so k temu pripomogli, želimo hkrati tudi poudariti, da bi bile te brezpogojne vrednote še naprej soliden in trden temelj za našo nam skupno prihodnost. Kljub spremembam, s katerimi se vse bolj pogosto soočamo in nam Slovencem, kot majhni in mladi družbi, marsikdaj povzročajo težave, je lepo biti Slovenec. Država Slovenija je v teh 25 letih uspela na marsikaterem področju zagotoviti lepše življenje. Je pa res,
da na marsikaterem področju ni tako, kot bi si morda želeli in je treba storiti vse, da bi vsak državljan začutil, da je njegova domovina del njega samega, del njegovega življenja. Slovesna obhajanja dneva državnosti. Leto že 25. rojstnega dne naše domovine so vedno znova priložnost, da se vsi skupaj ponovno vprašamo, kaj mi pomeni država Slovenija kot moja domovina. Kakšen je moj odnos do te moje domovine? Kaj bo treba še storiti, da se bomo približali cilju in namenu te ustanove, ki nam je skupna blaginja, ki je ustvarjanje takih pogojev, da bi sleherni človek in državljan živel človeka vredno življenje in mu bo omogočeno vse tisto, kar določa polno srečo in smisel našega, naših otrok in njihovih otrok življenja. Slovenija, naša domovina s 25-letno zgodovino, je država s tradicijo, z izkušnjo, s priložnostjo, da dobre izkušnje poglabljamo, razvijamo in se na napakah učimo. K temu nas je poklical že Primož Trubar pred skoraj 500 leti. Za vse Slovence prosim milosti, miru, usmiljenja in pravega spoznanja Boga po Jezusu Kristusu. Danes imamo skupno domovino, državo Slovenijo, ki nas povezuje v naših skupnih nalogah, radostih, uspehih, pa tudi v preizkušnjah, neuspehih in problemih. Za vse, kar smo skupnimi močmi kaj dobrega dosegli in storili za blagor nam skupne domovine, moramo biti hvaležni in se vedno znova storiti več in se žrtvovati, da bi se našla nova, boljša pot. Verske skupnosti so med drugim tiste, ki svoje vernike opogumljajo, da se je treba za domovino potruditi, žrtvovati, da je država tega vredna in pravzaprav, da ni druge poti. Verske skupnosti so tiste, ki skrbijo za duhovno razpoloženje državljanov. Zelo pomembno je, kakšen je odnos tudi v neki družbi, v kateri živijo. Verni ljudje smo ljudstvo, ki je spravljeno z Bogom in ki dela mir in spravo med ljudmi in ima zato tudi posebno poslanstvo med Slovenci. Sprava, v katero nas je poklical Bog, je tako vertikalna, torej sprava z Bogom, kot horizontalna, sprava med ljudmi. Žal smo narod, ki je bolj kot večina drugih v sebi razdeljen in nespravljen. To velja tako za veliko politično razdelitev naroda, kot za manjše delitve in sovraštva na lokalnih ali celo medsosedskih ravneh. Verske skupnosti imamo zato poseben klic tudi v tej deželi. Iz Božjega zaklada, ki nam je dan, prinašati sadove, ki so v ozdravljanje narodom in z ljubeznijo in skrbjo služiti širši družbi s tem, da iz besedo in dejanjem posredujemo spravo, v kateri mi na podlagi našega verovanja že stojimo. Prepoznamo lahko, da nas je Bog v svojem načrtu postavil prav tako, da smo glas prave v tem razdeljenem narodu, da nam je namenil to prav posebno vlogo. Prevzemamo nase klic, da nam je Bog zaupal besedo sprave. Zato moramo najprej poskrbeti, da mi sami res živimo spravljeni drugim in ta zaklad, ki ga imamo po Božji milosti, uzavestiti in ga uporabiti v korist celotne slovenske družbe. Predstavniki največjih verskih skupnosti v Republiki Sloveniji smo danes združeni z namenom, da potrdimo to našo skupno dolžnost in javno izrazimo temeljne
nam vsem skupne vrednote, da bi skupaj zagotovili mir, duhovni razvoj in medsebojno sožitje. Ob 25. obletnici naše samostojnosti iskrene čestitke. Hvala. Hvala lepa. Pa bi predal besedo gospodu nadškofu. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav vsem, ki smo tukaj kot predstavniki verskih skupnosti v Republiki Sloveniji in seveda tudi lep pozdrav vam, predstavniki medijev, ki boste naše misli posredovali našemu javnemu prostoru. Edino sreča sprava k nam naj nazaj se vrnejo, je zapisal Prešeren. Otrok, kar jih ima slava, vse naj se v roke sežejo. Tukaj vidimo, da Prešeren gre širše. Edinosti, sreče in sprave ne zapira v nikakršne meje. Edinost, sreča in sprava so univerzalne kategorije, položene globoko v hrepenenje posameznika in v potrebo družbe kot takšne. Leda se je Prešeren tako, verjamem, v vrstnem redu, zaradi ritma poezije nekoliko oddaljil od življenjskega vrstnega reda, ki je potreben pri vzpostavljanju teh treh dobrin. Sam verjamem, da se začne z spravo, ki ustvarja edinost, in iz tega potem začne živeti sreča. V spravi je že moj predhodnik povedal nekaj besed. Mislim, da mora biti pripravljenost na spravo najprej globoko osebna težnja vsakega posameznika. In tukaj naletimo na nekaj, za kar sem zelo hvaležen, iniciativni skupini, ki že 6. leto pripravlja molitev in post za domovino. Molitev in post. Dve stvari, ki sta ravno tako zelo globoko zapisani v človeka, v posameznika in iz katerih na koncu raste tudi družba v svojih duhovnih razsežnostih. Brez molitve in posta namreč začnemo pozabljati, da je ta svet podarjen, da je tudi ta naša domovina podarjena in da so nam ljudje podarjeni, da so ljudje bratje in sestre. Brez posta se naše življenje in naš svet zozi samo še na raven vidnega, otipljivega in znanstveno preverljivega. Brez posta začnemo biti materialisti v grobem pomenu besede. In materialisti v grobem pomenu besede, nikogar nočem spravljati sem noter, je pomeni, da ne vidimo presežnega. Takrat začnemo izkoriščati naravo, družbo in posameznike. In zato potrebujemo post, da presežemo to nagnjenost k materialnemu, in začnemo stvari videti v širših dimenzijah. In potem je tukaj molitev. Spet Prešeren pravi, da je Bog, Bog, ki ljubi vse ljudi, otroke svoje. In ko se v molitvi, mi kristjani, in verjamem, da tudi druge verske skupnosti obračamo na Boga, se ne moremo na Boga obračati osamljeno, ločeno od drugih ali pa celo proti drugim. To je zloraba Boga in to bila tudi zloraba molitvene drže pred Bogom. Molitev nas odpira za vse ljudi, otroke svoje, če ponovim, Prešernovo misel.
In zato verjamem, da verske skupnosti naši družbi podarjamo, ponujamo prav te dve razsežnosti. Več smo kot snov. In zaradi tega zaslužimo medsebojno spoštovanje. In nekdo je nad nami, ki v ljubezni skrbi za nas. In deležni te njegove ljubezni smo tudi mi dolžni skrbeti drug za drugega. In ko bomo začeli uresničevati kot posamezniki, kot verske skupnosti, kot družine in sosedje, kot smo slišali, kot gospodarstvo, politika, znanost in umetnost, ti dve dimenzije, ki prihajata iz posta in molitve, potem se ne bojim, da bi sprava, edinost in sreča postajali zgolj poetični pojmi, ampak bodo začeli postajati resničnost našega vsakdanjega življenja. Hvala lepa. Izvolite besedo. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Jaz sem nekaj pripravil, ampak ko sem poslušal nagovor nadškofa Zoreta, mi dovolite, da nekaj misli izrečem tako iz glave, brez branja. Ker smo ravno muslimani v času meseca posta, prav lepo nam je pomembno, da se bomo tudi sami udeležili ne samo posta, ampak tudi molitve za domovino. Ker ko razmišljamo o tem, ko so se Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani Republike Slovenije pred 25 leti odločili za samostojnost Slovenije, da bodo živeli v državi zasnovani na demokratičnih principih, vladavini prava, spoštovanju človekovih pravic, kot tudi pravici na izbiro vere in svobodnem manifestiranju vere, so se zavedali, da hočejo živeti v državi, ki bo podobna najbolj modernim in civiliziranim državam v sodobnem svetu. Ta odločitev je Slovenijo približila sodobnim državam, ki hranijo in razvijajo vrednote medsebojne povezanosti, krepijo duh enotnosti in negujejo različnosti. Človeška civilizacija je prehodila dolgo pot do spoznanja, da so vsi ljudje enaki pred Bogom in zakonom. Slovenija je naš skupni dom in domovina. Vsi se skupaj trudimo in moramo vedno vlagati napore na polju svojega delovanja, da razvijamo in izboljšujemo družbene odnose, ki bodo omogočali napredek in blaginjo Slovenije. Slovenija je nastala na solidarnosti med ljudmi. Nujno je razvijati solidarnost, ki bo omogočala državljanom Slovenije, da živijo dostojanstveno. V času krize se pojavljajo različne ksenofobne ideje. S tem dejanjem potrjujemo, da smo opredeljeni za skupno življenje, spoštovanje različnosti in razvijanje medverskega dialoga proti kakšnikolim oblikam ksenofobije. Mi smo v islamski skupnosti močno opredeljeni za omenjene vrednote, ter jih bomo še naprej razvijali v svojem delovanju. S tem dejanjem potrebujemo tudi spoštovanje do katoliške cerkve v Sloveniji, ki je svojim odnosom do slovenske kulture, države in do drugih verskih skupnosti potrdila vlogo stabilizirajočega faktorja v slovenski družbi. Na koncu želim vsem državljanom in državljankam čestitati dan državnosti z upanjem in prošnjo uzvišenemu Bogu, da bodo naše molitve, ki jih bomo namenili, za naše skupno dobro uslišane.
ko so pred vami tako dobri govorci, vam ne ostane velik zapovedat. Zato ker so povedali vse to, kar je lepo in kar je se spodobi povedat ob tej priliki. Ampak jaz bi se z distance 25 letih nekako obrnil čas, ko so dogajanja, ko je nastajala država. To so bili zelo resni zgodovinski časi, v katerih se je preoblikoval svet. Kot akter teh dogajanj lahko rečem, da smo takrat bili bolj resni in odgovorni, kot smo danes do države in do drugega. To, da iz ene butik države, kot je Slovenija, ki je pred 20 leti bila vzor vsem na Balkanu in širše, danes mladi hodijo po kruhu v Avstrijo. Starejši, ki so prišli iz Bosne po kruhu v Slovenijo, danes hodijo nazaj v Bosno s pokojninami, s katerim ne morejo preživeti v Sloveniji, kaže, da nekaj ni v redu, da smo nekaj hudo zgrešili. Nekaj se je zgodilo, kar se ne bi smelo zgoditi v teh 25 letih. Prava politična umetnost je bila od take bogate i uspešne države narediti tako revno i nepomembno državo, kot je danas Slovenija u Evropi in okrožju. Bez da bi delali kakšnokoli paniko, danas bi morali prižgati rdeči alarm, ki bi opozoril, da se tako izresnimo, da ne gledamo, kdo je kdo, ampak kdo kaj zmore. Da namesto naši in vaši začnemo gledati i korakati v prihodnost skupaj z roko v roki. Sprava se začne tam in se bo začela takrat, ko bojo pripravljeni pokesati se vsi in drugemu odpustiti. Brez tega ne bo sprave. Lahko samo govorimo lepe besede, lahko si samo spravo želimo, ampak kdo naj se pokesa in kdo naj odpusti? Vsi, vsem. Danes smo pravzaprav, če bi Jezus Kristus bil med nami, bi nam rekao, kdo od vas je brez greha, naj si prvi vrže kamen. A bi se kdo upal uzeti kamen, pa ga na svojega bližnjega poslati. In danes, jedino kar si želim, a to je, da bi ta prelepa država, u kateri su tako dobri gospodari, u kateri je, kamorkoli se obrneš, imaš kaj lepega videti in doživeti. Da bi ta država bila bolj uspešna, da se ne bi iz te države, da ne bi odhajali mladi, ampak da bi se u njo vraćali in da bi u njoj srećno živeli. Pa vsem ob teh prazniki želim vse dobro in so srećo, da živijo srećno in blagosloveno u sve dneve. Hvala lepa sem za globoke misli, spodobne besede, ki bi pozorila. Dovolite še nekaj informacij o letošnjih dejavnostih inicijativne skupine. Najprej molitvena priprava, devetdnevnica, ko vsako leto se tudi letos poteka, pri čemer se je 16. junija z mašo v Mariborski stolnici, ki jo je daroval mariborski nadškof Alojzij Cvikl. In seveda se nadaljuje tudi danes. Dejansko devetdnevnico molijo po župnijah, skupnostih in samostanih. Vsak dan moli najmanj ena ženska in ena moška rodovna skupnost. V času devetdnevnice je vsak dan ob 5 uri zjutraj na Radio Ognjišče molitev rožnega venca za domovino. Osrednja dejavnost pa je seveda 24-urna molitev in post za domovino, ki se pričenja v četrtek 23.6. ob 4 popoldne, zaključila pa se bo v petek 24. prav ob isti uri.
Osrednja neprekinjena molitev bo v Ljubljani uživo potekala v stolnici svetega Nikolaja. Začetek bo v četrtek ob 4 z mašo, v kateri so še posebej povabljeni mladi. Zaključila pa se bo z mašo za domovino, ki jo bodo 24. junija ob 4 darovali slovenski škofje. Vse prav lepo vabimo, da se vključite v to pobudo, da vsak na svoj način in po svojih močeh sodelujejo pri molitvi in postu za domovino, za spremenjenje vsakega od nas in duhovni preporod naše domovine. Ob skorajšnjem praznovanju 25-letnice naše samostojne in demokratične države Slovenije, pa ob koncu goste lepo prosim še za kratko morda voščilo naši državi, če ji kaj posebno želite in bi morda začeli z nasprotnega konca tokrat. Seveda želim si najmanj, kar si želim, da bi Slovenija bila zvezda, to, kot je bila zvezda v nekdanji Jugoslaviji, v vsakem pogledu, da bi Slovenija bila zvezda v Evropi. Slovenija to lahko bi zmore s tem, kar ima in kar so sposobni ljudje, ki živijo v Sloveniji, to Slovenija zmore. Sam je treba se potruditi malo in Bog bo pomagal. Seveda so to prilike, da se ozremo nazaj in pogledamo, kako smo delali, kaj si mislimo za naprej, ampak to so tudi prilike, da voščimo najprej vsem Slovenkam in Slovencem vse najboljše za to pomembno letnico in tudi mi kot verniki prosimo Boga, naj nam pomaga na tej poti. Meni se zdi, da v slovenski zgodovini imamo zelo velike izkušnje s trdim delom in zato je pomembno za državo veliko delati, manj jamrati in se potruditi, da bi čim več naredili to, kar si sami lahko naredimo. Upam, da bomo čez 25 let imeli boljšo situacijo in takrat bomo mogoče analizirali, kaj smo naredili dobrega v tem obdobju. Naj večno živi Slovenija. Pravzaprav državi Slovenije ne počnemo zaradi tega, ker brez državljanov ni. In zaradi tega voščem državljanom. In jim iskreno želim najprej veselje. Veselje v te 25-letnici, v katerem poslušamo danes iz dneva v dan, kot je rekel moj predhodnik, moledovanje za moledovanjem, tarnanje za tarnanjem, jamranje za jamranjem. In verjamem, da lahko tašno razpoloženje počasi začne prepajati človekovo notranjost in dušo. Veseliti se moramo te države, ker je naša, ker nastaja skozi naše delo, ker se je rodila iz naše odločitve in ker je ne damo nikomor iz rok. Nikomor, bodi si doma, bodi si drugje. In če hočemo takšen odnos do države, jo moramo biti veseli. Potem našim državljanom iskreno želim, da bi v tej državi živeli za resnico. Da bi bili brezpogojno zavezani resnici, vendar v ljubezni. Da ne bi za nobeno stvar prodali resnice. Kajti na koncu koncev pravi Jezus v evangeliju, resnica vas bo osvobodila. In če hočemo vstopiti na pot resnične svobode, posameznikove in narodove svobode, bomo morali biti sposobni sprejeti resnico in v tej resnici, kakor je rekel predhodnik, molite kesanje in odpuščati. To bo svoboda.
In končno želim, da bi vsi državljani naše države doživeli, kaj pomeni v resnici živeti varnost v lastni državi. Namreč v tem smislu, da se bodo lahko zanesli na inštitucije države, na vse ustanove v naši državi, da bodo te ustanove v resnici vršile svoje poslanstvo, da bodo v službi vseh ljudi in da bo posameznik, ki se bo obrnil na katerokoli od občinskega uradnika do na sodišču, to naredil z zaupanjem, tukaj bom dobil pravico. Tukaj bodo poskrbeli za to, da bom dosegel, kar je. In če bomo te stvari živeli, potem verjamem, da bomo čez naslednjih 25 let lahko z drugačnim razpoloženjem potegnili črto ob 50-letnici. Vse, torej, veselo potovanje dneva državnosti in imejmo radi našo državo. Ja, vsem Slovenkam in Slovencem bi v 25-letnici naše skupne nam domovine iskreno čestitev in se zahvalil vsem, ki so v teh 25 letih prispevali k temu, da danes imamo našo skupno domovino. Moje voščilo ob tej okrogli obletnici pa bi veljalo izpričati na nek način mojo željo, da se Slovenke in Slovenci bolj zavedamo te naše skupne nam domovine. Obhajanje oziroma praznovanje obletnic je zmeraj zato dobra prilika, da pogledamo na to, kar smo do sedaj storili, ali smo dovolj storili, ali dovolj ljubimo našo domovino in ali dovolj ljubimo tudi našega soseda, ki z nami živi. Torej, kot kristjani, kot verni ljudje. Lahko veliko k temu pripomoremo, kajti vsak vernik ima trdno podlago na podlagi svoje vere, da je spravljen z Bogom. Spravimo se tudi med seboj. Hvala lepa. Hvala lepa vsem visokim predstavnikom verskih skupnosti v Sloveniji za globoke in spodbudne besede. Še preden preidemo k vprašanjem, dovolite na kratko malce pozornosti na ekranu. Letos tudi vse v javnosti, vse posameznike, vsakogar vabimo, da se poveže v molitveno verigo za našo državo. Na internetni strani www.nasadomovina.si se lahko na